Lep pozdrav iz Pirana. Danes gremo v muzej za podvodne dejavnosti. Čau, Doris. Pozdravljam muzeju podvodnih dejavnosti, muzeju, kjer je predstavljena zgodovina težkega delovnega potapljanja, športnega potapljanja in pa podmorničarstva in podmorničarjev. Morda se kar podamo k začetku, k samim začetkom, se pravi samih začetkov o zapisu, o začetkov potapljanja izredno malo. Eden prvih prikazuje Asirce v 9. stoletju pred našim štetjem, ko so za podvodno plavanje za hrbet sovražnih vojsk uporabljali živalske mehove. Prava prelomnica na področju razvoja potapljaške opreme pa se je zgodila s tem skafandrom in sicer daljnega leta 1837. Tega leta je Augustus Sibbe, to je bil Anglež, sicer pruskega rodu, ki je prvi izdelal tak skafander, kot so ga kasneje v nespremenjeni obliki uporabljali še 150 let po njegovem izumu. No, sami sestavni deli skafandra pa so čelada, bakrena čelada, sama čelada tehta 35 kg, zraven spadata še prsna in hrbtna svinčena utež, vsaka je imela po 15 kg, in pa seveda potapljača smo morali tudi obut, obuli smo ga v svinčene čevlje, katerih vsak čevelj tehta po 10 kg. Sedaj, če seštejemo celoten skafander, vse sestavne dele, dobimo številko 85, kar pomeni, da je mogel potapljač lastni teži dodati celih 85 kg težko opremo. Potapljač v skafandru pod vodo dihal s pomočjo zraka, ki smo ga dovali s to napravo tukaj pred nami. Ta naprava je ročna potapljaška tlačilka. Nahajala se bodisi na kopnem, bodisi na ladijski palubi, dva mornarja sta vrtela kolesa ročne potapljačke tlačilke in tako preko cevi za zrak skozi priključek na zadnjem delu čelade so v obleku dovajali zrak. Če si predstavljate, se ta obleka, ki je precej ohlapna, s pomočjo tega zraka v vodi napihnila kot balon in je začela seveda počasi potapljača odnašati proti površju. Ker pa je bilo delo teh delovnih potapljačev na dnu, je seveda moral ta odvečni zrak spustiti iz skafandra. Zrak pa je spuščal s pomočjo ventila, ki se nahaja na vsaki desni strani čelade. Se pravi, vsaka desna stran čelade ima en ventil, potapljač je z notranje strani samo trznil z glavo v desno ta ventil in tako spustil ven odvečen zrak. Zato pa tudi obstaja taka zanimiva anekdota, da so te stari potapljači, ki so dolga leta delali v teh skafandrih, tudi danes prepoznavni po značilnem trzanju z glavo v desno. Jaz bom zdaj še močko en krok naredil, pa vas Doris pa še eno zgodbico povedala. Oziroma Doris jo bo povedala, no. Doris, obljubila si, da mi boš povedala eno zgodbo, še imate tukaj eno posebno krmilo oziroma nekaj takega. Zgodba, mogoče bi se vmes sam za trenutek še ustavila v tem vmesnem prostoru, kjer prikazuje, kako zgleda pod vodo. Se pravi, en tak pravo doživetje pod vodo, kjer se lahko vsak obiskovalec predstavlja, da se nahaja pod vodo ob ladijskih razbitinah in potapljača. Thank you.
preko, kot sem prej obljubila, sedaj smo že pri tem krmilu, znamenitem krmilu italijanske podmornice Nereide, to je bila podmornica italijanske kraljeve mornarice, katero je pri Palagruži leta 1915 potopila avstro-ogrska podmornica U5, katere poveljnik je bil znameniti von Trapp. Von Trapp pa zagotovo vsi poznamo, ne? No, von Trapp je v bistvu pri Palagruži potopil to podmornico Nereide, v svoj dnevnik plovbe je zapisal, kako je bil to napeta, prava taka, prava pomorska bitka. Ravno na podlagi teh zapisov je potem Carlo del Greco, to je bil poveljnik te podmornice, prijel najvišje priznanje v zgodovini italijanskih medalj, zlato medaljo za vojaške zasluge. No, kasneje pa sta leta 1963 dva potapljača naključno naletela na potopljeno podmornico, seveda so jo dvignili na površje, ugotovili so, da so bila torpedna vrata zaprta, se pravi, da ni šlo ravno za tako napet boj, kot ga je von Trapp opisoval v svojem dnevniku, in pa seveda tukaj imamo zdaj to krmilo te znamenite in kultne podmornice U5, oziroma Nereide, katero je potopila podmornica U5. Doris, najlepša hvala za to izčrpno predstavitev. Jaz se zahvaljujem tebi za opis, ki seveda vabim vse obiskovalce, ki se želijo zvedati več o teh zgodovini pomorstva, pomorščakov in pa podmorničarjev in pa seveda vseh podvodnih dejavnosti, da obiščejo tudi muzej podvodnih dejavnosti v Piranu. Hvala. Ja, hvala. Jaz bom še telele pokazal močkem kakšne nagrade, ki so jih dobili. To štile mornari, priponke. In za konec še uniforme. Doris, hvala. Hvala tebi. Čau. Lep dan. Čau.